Ja, mansplainamo zlaganje kablov. Cool. Ampak še zmerno ne znam. Pač ja. Slaboste splaina. Preveč feminističen pristop. Ti pa sam ne znaš. No, bi bilo bolj. Je žula enkrat. Mislim, kot v Berlinu, kao, kaj ti bo men spredu zdele to. Mi govorimo zares o tem, da nekdo vzame recimo iz Instagrama tvojega en tatu, dobesedno to sliko, prinese en od drugmu tetovarju in reče, jaz hočem točno to in pač, a se spomniš one zgodbe z, ja, z ja, unim ampak... niplom na rami? Zelo, zelo, zelo imam rad slabo narisane stvari, ki pač nimajo nobene baze umetniške ustvarjanja, ki so narejene samo izključno kot usluga. Pač, moj heroj je Janez iz neke vasice, ki za svojo ribogojnico užge v kos lesa eno ribo in to je najboljša umetnost. Kar. Ali imaš pisano besedo? Ali imaš pa ja, od neke točke naprej fotografijo? Ja, pa ustno izročilo, ne? Ampak to vse to ne upozabo s tem, ko ta isti canvas propada. Ne? To ja, da pač ljudje pač jih ni več. Ja, sej tudi oci je imel, ki so ga najdeli. On je bil tudi še čisto tetoviran. Ampak oci je recimo ta mejnik. Ne? Pač vemo, da je tetoviranje staro vsaj 6000 let pred našim štetjem. Ne? V zaporu recimo zažgeš časopis, pa z alkoholom preliješ, pa imaš. Res za noč narejen tatu, ne, in pol je ali cela panika, ali pa pač nekdo, haha, punk life. Drage poslušalke, dobrodošle v 9. epizodi 3. sezone Kritiškega posladka. Podcasta, kjer se na široko pogovarjamo o vizualni umetnosti in z njo povezanimi prilastki. Danes z nama v gosteh Nejc Korenič in Karina Mironova, lastnika tatu studija poimenovanega Obup Tatu. Nov studio, ki se nahaja na Kolodvorski v Ljubljani, tule nasprot Kinodvora. Nejc je širši likovni sceni, poleg tetoviranja, poznan tudi po svoji ilustraciji, grafiki in zinih, ki so zaznamovani specifično oblikovno prepoznavno vsebino. Karina pa je zadnje 3 leta mojstrica handpoke tehnike tetoviranja s fokusom na folklori, zoomorfnih in botaničnih motivih. Pogovarjali se bomo o osebni likovni poetiki, razmerju in navigiranjem med biti obrtnik in biti umetnik, o samih tehnikalijah, ki pritičajo delu, neizogibni aspekt klientela, tudi kakšno o grafiki, zinih in nasplošno o različnih stilih tetoviranja, ikonografiji in posebnostim, ki pritičajo temu tipu ustvarjalnosti. Z vami sva tudi Jernej Čuček Gerbec in Maša Žekš, ukvarjava se z likovno kritiko, kuriranjem, pisanjem in umetniškim ustvarjanjem. Poslušate Kritiški posedek, posladek, paraumetniški projekt, kjer klepetava o aktualnih razstavah in ali dogajanju na področju vizualne umetnosti in kulture. Klepetu pa povabiva tudi sogovornike, ki so na tak ali drugačen način upleteni v delo v kulturi in umetnosti. Vse reference, ki jih omenimo tekom podcasta, jih polinkamo v opis. Zbrani so v opisu posamezne epizode. Če vam je všeč, kar delava z Jernejem, nama lahko na Buy Me Coffee donirate drobiž za kavo. Link je spodaj. Tako da dajmo klikant, ker sva broke. Full broke. Lepo pozdravljeni. Poslušate Kritiški posedek. Posladek! Posladek! Ok, mogoče čisto začetek, vam jaz klej pripravljen, torej Nejc, tvoja kreativna pot se je nekak iz teh velenskih okolišev prek rolkanja in punk glasbe in na to DIY pristopov, kjer se pojavijo zini in potem grafika, do nekako svojega izraznega likovnega sloga, katerega zaznamujeta ta misticizem in poganstvo ljudskih izročil v preseku sodobnim urbanim življenjem. Torej ta slovanska folklora, poganstvo, specifični motivi geografske preteklosti, ki pihajo na dušo vsem fenom težke grafike in sakralne ikonografije. Zdaj, kje se potem tudi zate, a ne, Karina, torej kako se, kje se je torej začela ta vajna tetovatorska pot, ki se je v bistvu do danes razvila v neko resno kariero z lastnim studijem, nekim zvestim fanbaseom in zelo takim pozitivnim slovesom? Ja, torej
če nekako govorim o začetkih, ne, pač rišem že odkar znam, poznam samega sebe. Kar se je pa umetniškega ustvarjanja in pač tetoviranja, se pač imam nekako to srečo, da nikoli nisem zgubil tega otroške želje po non-stop risanju in se sam razvijalo čez čas. Pri tetoviranju me je pa sam nekako navdušilo, kot zgodovinsko je nekako vedno bilo povezano z folkloro. In nastalo je ali na način kakšnih tradicij, umetniškega ustvarjanja z ljudmi, ki recimo nimajo nekake umetniške osnove ali akademske ali pa kaj podobnega. Nekako sem se zgledoval po ameriških tradicionalnih tatujih, ki pa so prišli tudi nekako iz neznanja likovnega ustvarjanja. Kolikor so mi bili blizu, nekako se nisem mogel povezati z njimi in sem potem nekako začel iskati svojo pot ustvarjanja pač z ikonografijo, ki jo najdemo vse okoli nas, ne, pač v Sloveniji. Nekako iz tega hardcore punk sveta skejtanja in vsega mi je bilo všeč to, da je tudi kot zadeva osnovana na tem naredi sam, ampak ni treba delati sam. A misliš mogoče v teh, recimo, ko si rekel, tem ameriškem stilu tetoviranja, ko gre v bistvu za neke take stilizirane podobe, torej ne govorimo o nekem realizmu, ne? Ja. Govorimo o teh stiliziranih podobah z nekim tem, z nekimi specifičnimi barvami tudi na tak način, ker meni se zdi, da je to tako zelo značilno za vse te tvoje avtorsko izrazne ilustracije in potem tudi tetovaže, da se ti zdijo tetovatorsko poznane od nekje, ker si pač gledal, kaj zvem, te nože pa sidra pa to, kar so te, kao ta tradition American, ampak z nekim tem res twistom, kakor sem prej rekla malo, se dotakne mogoče nekega tega našega vzhodnoevropskega imaginarija na tak način. A si potem tudi recimo prebiral kakšne slovenske ali pa slovanske pripovedke? Mislim, ti je to tudi tako blizu ali črpaš zgor, mislim, tako, ne zgolj zgodbovno, ampak zgolj vizualno ali pa na kakšen način? Kar me je privlačilo pri ameriškem je tem, da ustvarjaš iz sveta, ki je okoli sebe. Ni bilo na nobeni umetniški ravni bazirano, je bilo samo bazirano kot usluga, kot pač obrt, ki pač jemlje iz neke kulture, ki obstaja, se zriše neka bastardizirana verzija nekega motiva in se potem to lepi po ljudeh kot tradicija. Ne? In kolikor mi je to bilo blizu, nekako pač snotu prenes nekako v svoj stil, v svoje ustvarjanje in kar me recimo pri tetoviranju privlači to, da ne spada niti v popolno umetniški svet, niti v popolno obrt, ampak je nekje tu vmes, ki pač ti ustvarjaš uslugo človeku. Ja, in meni niso blizu sidra, meni niso blizu morje, mi ni blizu lastovke, vse, kar poznam, je svet okoli sebe, ki pač vidiš, ne, slovensko podeželje, pijančevanje, veselice, mlaji, tudi folklora, ki je obstajala, tudi v staro verstvo, pač nekako sem raziskoval vse, še vedno raziskujem. Pač te stvari, ki me veselijo, recimo tudi panske končnice so ene ključnih stvari in ja, to je pač zelo, zelo, zelo imam rad slabo narisane stvari, ki pač nimajo nobene baze umetniškega ustvarjanja, ki so narejene samo izključno kot usluga. Moj heroj je Janez iz neke vasice, ki za svojo ribogojnico užge v kos lesa eno ribo in to je najboljša umetnost, kar obstaja, pač po mojem mnenju. No. Kaj pa kakšna ta krščanska ikonografija vezana mogoče na našo srednjeevropsko podobo nekih Marij ali pa kakšnih svetnikov, ki recimo na kozlo na hitar, če prelistaš tvoj ta buklet, ne, bi mogoče za kakšne podobe antropomorfne rekel, lej Marijice pa Jezusi, kozlo na hitar, ne, pa pa mogoče gre za neke obične ženičke, ki so samo pač v nekih pozah ali pa v nekih držah, ki ličijo na neke poslikave cerkva ali pa na neke pravoslavne podobe, na primer. Tudi to, recimo, ne, ampak še vedno, vedno kot osnova mi je pač bila izvedba tega. No. Lahko imaš ti podobo Jezusa, Marije in vsega, ampak na način, kako je zrisana. Če je zrisana pač lepo naučeno, da figura paš in vse, mi ni toliko všeč, kakor če je zrisano na najbolj primitiv način, da anatomija ne paše, da nekako se ne povežejo. Ja, mal narobe mora zgledati. No.
ja, iz tega nekako črpati mi je ful bolj zabavno, kot pa iz nečesa, ki je že predelano. Kaj pa dejanski sami začetki tetoviranja? Ja, How does one become? Ja, zdaj je to že, pri meni je saj že 14 let. Nekako sem prišel do tega, da pač šel sem se tetovirati in v tistem času še ni bilo tako razvito, da si lahko poiskal tetoverja skozi stil, pač si poiskal lokalnega, ki ga vsi poznajo, si šel do njemu, mu prinesel motiv, ga je zalepil na tebe in to je bilo to. Ne. Potem sem nekako začel razmišljati, da mi je to zanimivo, ker se mi zdi, da bi to s tem se mogel ukvarjati nekdo, ki pač lahko zriše ta motiv zate, ni nujno, da je točno ta, ampak da ga lahko priredi nekako v drugačen način, da ne izpade kot reprodukcija. Ne. Po vseh teh letih se nekako mnenje okoli tetoviranja spreminja in vse to, ampak na začetku mi je bilo vedno samo všeč kot samo dejanje, kot neka nova tehnika, nek nov medij ustvarjanja, ki, ne vem, najboljše zadovoljstvo je videti nekaj, kar si ti narisal na drugem človeku, ki zdrži tam, ampak še vedno nekako je to sodelovanje med človek, ki nosi ta tatu in ti, ki ga narediš. Ne. Nikoli ni posebi avtorsko zadelo, zato me pač privlači pri tetoviranju to, da je za ljudi, od ljudi in nikoli ne bo nekako ukleščeno v akademsko umetnost, če se lahko to izrazim. Mislim, ja. Obstaja tudi tetovatorji, ki dela izključno nek stil oziroma neke motive. Ja. Ne vem, bila je nekoč v Trstu ena tetovatorka, ki je delala samo ene figure, ja. Izključno tiste figure, ja. In ni bilo tle pogojev, da bi lahko karkoli dosti, ja, da bi od nje. Tako da obstaja tudi možnost. To sem tudi, ja, mislila, da bi se tega dotaknil, sem mogoče, da... Ne gre po tvojem vrstnem redu. Ne, ne, sam sem hotla, da še Karina pove svoj origin story, da lahko iz obeh zgodb štartamo v ta aspekt, ki si ga ti zdaj omenil, tako da... Ja. No, jaz imam pa mogoče čist eno tako drugo zgodbo kukar nejc, ker jaz pa ne rišem od malega, jaz nikoli nisem marala risati, dost pred kratkim. Nikoli nisem mislila, da bom šla v tetoviranje in tu sem se znašla absolutno slučajno in res ne bi rada šla van iz tega. V bistvu se je pa tak začel, da jaz sem, vedno sem hotla se tetovirati, ampak vedno sem bila mnenja, da pač jaz ne znam nekih takih stvari umetniških dela, da sem bolj logična oseba. Ampak pol v bistvu ugotoviš skozi čas, da nekako več ljudi, ko spoznaš, predvsem pač tetoverjev, več, ko se z njimi pogovarjaš, bolj v bistvu začneš razmišljati na isti način v smislu placementa, v smislu dizajnov, v smislu, kaj vse se da narediti in enkrat, ko te not potegne, pač te potegne. Ne? You were trapped. Ja. Moj največji problem je to, da sem se zaljubila v Nejca. Kot... Največji problem. Ja, itak. Kot tetoverja, pač poznam ga že kot tetoverja veliko dlje, kukor kot dejansko fizično osebo. Ampak ja, pol pa pač eno se potegne z drugim in prek sivalovanja sem tudi spoznala ful veliko teh gostujočih umetnikov in ja, the rest is history. Recimo, ena od posebnosti zdaj v narekovajih tvojih je, da delaš izključno handpok tetovaže. To pa iz principa. Ja? Zakaj? Zaradi tega, ker doskrat slišim, oziroma ne doskrat, bom rekla, ker večinokrat slišim, da handpok ne zdrži, ne mora biti enako dober, kukor tatu iz mašinco in jaz v bistvu hočem razbiti ta mit, hočem dokazati, da ne, pač pogledaš in ne verjameš, da je handpoke in ja, da se, sam pač moraš biti malo potrpežljiv, moraš biti tudi odprt do kritike, moraš biti tudi spremljiv do drugih idej, moraš tudi probavati stvari in vse se da. Torej za tiste, ki bodo to poslušali, pa res niso nakonektani s tatu svetom, handpoke, način tetoviranja je torej ročno, brez elektrike, brez mašince, tako. Igla, poke, pikci, prpikci, prpikci, prpikci. Počasi, tiho, nežno. A to pomeni, da tetoviranje istega motiva recimo traja ful dlje in koliko dlje je to? Odvisno. Zdaj, odvisno od samega placa na telesu, odvisno od samega motiva, odvisno tudi v končni fazi od tega imaš dober dan, ali imaš mogoče malo slabši dan, koliko ti stranka zdrži, pač vse je v praksi. Ne?
sledim enim parim tetoverjem na Instagramu, recimo iz Amerike, ko delajo handpoke in ga delajo v neverjetno hitrih pač časih. Poznam pa tudi marsikakega tetoverja, ki dela z mašinco in je ful počasana, ne, tako da ni tekmovanje. Tako da načeloma ni pravilo, da je handpoke bolj dolgotrajen? Ne. Bo, vse je odvisno pač od motiva, vse je odvisno od tehnike, vse je tudi v končni fazi odvisno od kvalitete. Ne. Jaz raje grem malo počasneje, pa naredim bolj škukar, da hitim in pač probam nekaj prehitevati, pa naredim na konc pač nek shit. A pa ti recimo, če vidiš tetovažo, vidiš, če je handpoke takoj? Pa ni nujno, veš. Odvisno, če res, mislim, tudi jaz bom šele tretje leto zdaj tetovirala, tako da nimam te kilometrine, kot na primer Nates. Ampak se da prepoznati, ne? Sploh če je slab. Če je ful dober, se marsikje ne da prepoznati. To je s sodobnimi iklami, ne mišljeno? Handpoke, ne old school, traditional. Ne zaporniški, ne. Ne, mislim, ne ta polinezijski za sticks. Prav. Aha, ne, sej tam se takoj vidi, ne, ker je tudi malce drugačna tehnika, ampak recimo, če vzameš nekoga, ki dela v studiju in dela pač... Se imamo marsikakega ful dobrega handpokerja tudi v Sloveniji. Pa če je dost dobro narejena, ne, se pač ne da se razbrati. Ne. Sej, včasih je to point, včasih je pa marsikomu tudi point, da se vidi, da je handpoke, ker je pač tudi malo drugačna tekstura, tudi to je v marsikaterem dizajnu ful lepo. A je to nekaj, kar ti vprašaš stranke oziroma stranke same povejo? V smislu, dej nared, da se vidi, da je handpoke, ker hočem, ker jaz zbiram sam handpoke. Ne, ponovati je bolj to, da marsikdo ne ve, da delam handpoke, ker predvidevajo, da to ni handpoke. In pol pridejo in ti tako se pojaviš z iglo in so tako, Ne, raj upo naprej povem. Raj povem, da sem počasna pa da lahko zaspijo, kukor pa da jih presenetim, mogoče neprijetno, mogoče prijetno, ne vem. Ampak ne, pač jaz ponovati take stvari prej povem in me v bistvu bolj preseneti, ko mi nekdo reče za nekaj ogromnega. In mi reče, ja, se vem, da je handpoke, vse to je point. In sem jaz ono, ja, je point, sam ti veš, da to traja, ne. In imaš ljudi, ko bojo rekli, ja, se je fajn, se bom pač spočil, ne. In meni je to tudi fajn delati, pač velike stvari, majhne stvari tudi, ampak večje so mi prav res fajn. Tudi večji izziv, verjetno, do neke tudi mere. Tudi to, ja, pa ful, mislim, na koncu ne moram pol verjeti, ne, glih, zato, ker nimam te neke risarske podlage, bom rekla, ne moram včasih verjeti, no, aha, ok, jaz sem to naredila in to je zdaj na telesu nekoga in to se je ful fajn zacelil in to pač bo tam ostal. In meni je to kar fascinantno, no, da pač po eni strani je ono, ja, se je sam tatu, po drugi strani pa je, to je tatu. Si hotel še kaj reči? Ne, šteč mi bo ta komentar, ja, se to je sam tatu. Skušam se oprijeti okoli te misli, zakaj sam tatu. Ja, marsikdo ne jemlje mogoče dovolj resno tetovaž, to govorim v smislu, da marsikje lahko vidiš, predvsem na kakih, na kakem internetu, recimo na kakem TikToku ali pa kje, ne, lahko vidiš, ne vem, slaba izkušnja z tetoverjem in je v bistvu nek res za noč narejen tatu, ne, in pol je ali cela panika, ali pa pač nekdo, haha, punk life. Pustimo kvaliteto, ne, včasih je tudi vprašanje higijene, ne, ker če ni z nekimi higijenskimi standardi narejeno, ne, to pač ni se glih za zajbavati, no. Tudi če je slabo izveden tatu, ne, pač ne vsaj bo v čistem okolju, ne. Se so razlike med slabo izveden, ali tehnično slabo izveden, ali vizualno slabo izveden. Če je tehnično slabo izveden, bo tudi vizualno. Ja, ja, ampak je tudi malo drugače, kako več se pol celi. Več layerjev slabosti, ja. Tako, mislim, ja. Če nekdo zna tehnično dobro tetovirati in je očistil vse, imaš pač sam grd tu, ampak... Ja, vsaj, še vedno slab tatu na ti. Ja, ampak lej, vsaj se ti ni zagnujil, ja. Pa nimaš žametne kože. Sam to ja, je... To, ampak to je to tveganje, ki ga možeš sprejeti, vedno se lahko zgodi to. Ja, ja. Mislim, jaz sem videl nekoga za res slabimi tatujemi. Ja. To v Sloveniji, ki je... To v Sloveniji. Ampak, tega je več. Ampak, ne. Mislim, da nobenega nisem videl še toliko slabim tatujem kot tega človeka, ne prej in pol, in to je zdaj že več kot 20 let nazaj, po mojem. Okay. Koža je bila dobesedno žametna. Ne vem, kaj je tisti tetovator delal, ampak, lej. Kaj to pomeni žametna? To se sliš fajn, žamet. Ja, predstavljaj se, da imaš ti kožo in da tam, kaj je tatu, bi bila koža tako milimetr, dva milimetra ven, pa tako zgledala kožamet. Prašna.
Ampak ne, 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 ampak ne govorim tako, da je bil ta tatu svež in se to še celo. To je bilo pač leta zatem. To je bilo že popolnoma zaceljeno. Tako se je zabrazgotinilo. Ja, no, ampak vse kakšni ostanejo malo 3D. Ja, mislim, če gremo zdaj na ta vidik iz tehničnega vidika tetoviranja, pač je par stvari, na katere biti pozorno. Pač telo ni papir, se ne stara kot papir, se ne obnaša kot papir in tudi ni iste oblike kot papirne. Tako da je par stvari, na katere treba biti pozoren pri ustvarjanju tatujev, pri delanju tatujev, pri pač sami risbi, sami izvedbi delih telesa in vse, kar je treba. Kar ne pomeni, da se kaj ne da narediti, lahko se naredi vse od mikrorealizma do najbolj uničene kože na svetu, ki se 3D zaceli, ne, ampak pač so pa neki parametri, ki je treba upoštevati, lahko jih ne upoštevati ali pa jih, ampak je to, da v koži se tinta počasi in počasi razgrajuje in širi in na to vse je treba biti pozoren, ko delaš ta tatu. Sam na sebi, ko vidim 10 let stare tatuje, vem, kaj se bo zgodilo, če nekdo hoče neki premajhnega, predetajliranega, lahko povem, hej, to ne bo zgledalo v redu in potem na človeku se odloči, a hoče to ali noče to. To so se ravno z Mašo, po mojem, pred pol leta pogovarjala, predna si šla v Korejo, ne? Ja, jaz sem šla v Korejo in sem hotla neki si tam dati delati. Zagledala si se v te micro tattoos. Ne, mal sem se zagledala, obviously, ker so fucking cute, razumeš? Yeah. Hotla sem portret svojih mucov nekje, full cute, full majčkan, full realistično. Pa, single needle, ne, je bilo, če se prav spomnem, tudi, full realistično. Ja, in to je full pa, tako, popularno velikosti. Zdaj tam. Ja. Ta kras je before disaster. Ja, ne, in pač, in v bistvu, pol, no, in, jaz sem mislila, da bom v YouTube napisala Korean micro tattoo single needle catastrophe in da bo tega full v smislu, oh fuck, le, kako zdaj to zgleda. Čez en let že slabo, ne? In sploh ni bilo toliko velik tega, razumeš? In pol me je, so me prepričali, da jaz rabim zdaj te portrete svojih mačk na podlahti. Se še mene sprašvali, in pol sem šel še jaz gledati in še jaz raziskovati in pol se spomniš, ker sem ti pošeral nek članek, ki so več tetovatorjev vprašali in so bili si tako, ja, nimamo pojma, ker je to pač preveč novo, da bi lahko rekli, ja, sej to bo zdržal. Mislim, pol je na te pa hoče živeti s tem, ali ne? Ja, a sej, ti je v redu živeti? Živeti s tem, ja, dati full cash-a za to mi je bilo pa pol tako malo. Če bi, mislim končni pazi je lahko pre, ne. Ja, drugo bomo videli čez 5-10 let, kaj bo. Ja, drugače tudi bi rekel, tu bo Karina mogoče malo več vela, tudi kultura v Koreji, pač oni se full sramujejo, tatujejo in hočejo skrivati, za njih je to pač popolnoma tujek, ne? In zato verjetno se je tudi razvil ta mikrostil, ja, da vam še vedno bici, bici, drobceno, da se ja ne opazi, da se ja ne vidiš. Tehnično so, tako ko jih gleda sveže, to je tehnično tako fantastično, ne, nevrjetno. Ne, ti tehnično, kar vidiš, so retuširane fotke in retuširani videi na internetu. To je zelo druga je stvar. Ne? In pač, včasih je bilo manj retušno. I don't know. Ne, enkrat, it looks good. Ja, in enkrat, ko dejansko začneš opažati te stvari, ne, na kak način, pač, kdaj kdo retušira, ne, in pač, ko ugotoviš, da mogoče taka svetloba ne more biti glih žareča, ne, recimo, ali pa ta linija ne more biti narisana kukar s flumastrom, ne, ker je vsem tekstura kože se ne vidi, na primer. Ne. Ja, ampak pri temu dejansko vidiš vsako piko, ker so pač dober Photoshop. Ja. Videla sem marsikaterega. Ja, ja, ne, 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 rečem, dobrega. Ja. Ni tisto, da bi videl, da bi bilo zamazano. Po gdansko se vidi vsako piko. Ja, ja, ampak to spet govorimo o svežem tatuju. Ja, vsak pravim, svež tatu lahko gleda ful dobro. Se vidiš, da je sveže. Se je še uno, kad tako z nekim lubrikantom tako čest namažejo in jaz sem tako shiny cute cat. Jaz imam argument, da lahko pokažem te stvari na sebi. Da, lej, ta je 5 let star, viš od zgleda, tak bo tvoj zgledu. In to ponavad lažje prepriča ljudi, kakor pa sej, ja, to, kar zdaj govorimo, ne, da pa če je iz Photoshopa, ne, ne, pač lej. Dokaz, tega sem ne. Delil 10 let nazaj, milijon detajlov z majhnimi linijami, zgleda za nič. Čak, kaj gledam? To. Aha, ker ne vidim sploh, kaj vse. Ja, ker je vse črno. To je poanta. Sej, to je tudi ena taka stvar, ne, ki je vsaj za mene važna, ne, pač če če tetovar nima tatujev, a mu lahko zares zaupaš? Če greš k zdravni, mislim, k zobarju, pa pač ima ful slabe zobe, a boš res pri njemu si zobe delo, ne? In, ne vem. Pač največ se naučiš verjetno tudi s tem, ne? Ko imaš
ti tatuje, pa verjeten, ne vem, a je kakšen tetovator, ki nikoli na sep tudi ne dela. Mislim, jaz... So to tetovatorji, ki nimajo tatujev. Ja, mislim, ja. Če lahko okoli tega povem kaj stvari. Pač z mojimi začetki je bilo bolj to, da kakorkoli lahko dobiš vajeništvo pri nas v Sloveniji, je kdorkoli te bo hotel učiti, je nekdo, ki se je naučil sam pač vse to znanje in potem je nekak, a je to res vso znanje, ki ga on ima pravilno, ki te bo učil. Ne? In kakor sem pač upošteval to, kakor sem se pozanimil, sem mislil, da največ sem naučil s tem, da bom potoval, si delal tatuje pri različnih ljudeh in sem bil tečen z vprašanji, dokler ne prijem do pravih informacij. Ne? Ja, lahko rečem, da ne zaupa tetoverju brez tatujev, pa zdi se mi tudi malo nespošljivo, kot če lahko gremo na to. Pa, pač tetoviranje je ena najstarejših ono, človeških obrti, bi rekel. Je bilo pred papirjem, je bilo med stenskimi poslikavami, ni bilo papirja vmes in vse. Pa če si ti človek, ki se ukvarja s tem jezikom, ki interpretira ta jezik, se mi zdi zelo nespošljivo, če tudi sam ga ne nosiš na sebi. Plus, če lahko sam tukaj uskočim in dodam, če že nekomu v bistvu ti spreminjaš telo, bom rekla, ne? Ker tatu je stvar, ki ti pač spremeni tudi podobo in samo podobo v končni fazi. Ne? Mislim, jaz osebno mislim, kako pravico imaš ti pol reči, da aha, jaz pa ne bom od nobenega tega nosil. Ne? Jaz pa ne bom, pač ne vem, nimam najljubšega tetoverja, ok, pustimo to, a ne, ampak no, nič se te tukaj ne dotakne, da bi rekel, ok, jaz hočem na svojem telesu to tudi nositi, a ne, in to tudi pokazati s ponosom. A ne. Tak da, tukaj se čist necem strinjam, a ne, če se že greš to, pač paid full in, a ne, pač ne... Ja, ker ponovat, če ti full tetoveraš, imaš rad tatuje, ne, in ja. Med rad tatuje pomeni, da jih imaš rad tudi na sebi, ali kako bi rekel. Zdaj se nekako full razvilo dost tega samo absorbiranega tetoviranja, kjer se pač full nočem srat, res sam, ko vidim, da se spraviš v tetoviranje bolj zaradi tega, ker se ti zdi v redu to kot služba in služenje denarja bolj, kakor da si del te kulture, da si del tega gibanja, da ga razvijaš, da ga izboljšuješ, da se učiš, da deliš informacije, da ti je to nekako sam kot cel egoističen pristop temu in sam ti hočeš delati svoje stvari na ljudeh, brez da pač širiš to naokol, se mi zdi popolnoma nesmiselno. Pač, da... Mislim, tukaj se malo ne strinjam zaradi tega, ker ja, je dober posel. To je posel, ki ti da, kar si jaz mislim, to je en izmed tistih poslov, ki ti da ful svobode. Ja. Ti imaš ful svobode gibanja, ful svobode, da se izražaš, da si delaš svoj urnik. Dejansko lahko služiš tudi dober denar, če pač če res urnik delaš. Ne? In to je tudi en tak lep motivacijski faktor za marsikoga, sploh v tej ekonomiji. Ampak ja, ne, pač moraš pa vsem spoštovati to, kar delaš. A ne? In tudi so ljudje, ki so boljši od tebe in vedno bojo ljudje, ki so boljši od tebe. In najboljši način, da se od njih naučiš, je to, da dejansko greš k njim in se pri njih tetoviraš in jih sprašuješ stvari in povežeš se z njimi. Mislim. In dejansko zveš marsikaj, kukar, mislim, več kukar z interneta, recimo. Da ni sam, da jemleš, pa nič ne vrneš nazaj. No. Pač to vračanje nazaj se mi zdi to, da se pač cel potetoviraš, pokažeš, da se ukvarjaš s tem in da imaš to, rad to, kar delaš. Ne. Tetoverjev je zdaj na neki točki se zdi, kot da jih je res veliko, to pomoja s tem nekim Instagramom tudi pride, ne? In ko je enkrat toliko teh ljudi v tem biznisu v resnici, ne? Seveda se pač najdejo ljudje, ki niso fajn. Yeah. Ne, čak. To je bilo tudi prej, ker ni bilo toliko ljudi. Moj prvi rokotočec, ne bom pozabil po tiste ene osebe, ki se je dala tetovirati tam, gospod, po mojem bil 40-ih ali 50-ih, jutro po žuru in gospod še vedno čisto pijan in se je znajdel z barnim tatujem konopljenega lista na ramenu. Čak, on se je dal tetovirati ali on je... On se je dal tetovirati, ampak gospod, ki se je dal tetovirati, ni bil trezen, kar je že prvi red flag. Ok, ampak sej, to se pa še zdaj dogaja. Sej, ti greš ampak... v zrčah imajo kontejner in tetovirajo noter pijan folk, zadet folk. Ampak se pravi, to je ta problem tega, da so že takrat bili ljudje, ki so neetično tetovirali. Pač, ja, sem ne bi rekel to kot neetično tetoviranje, to, da tetoviraš pijane ljudi, meni je bolj neetično, da se sam ukvarjaš s tem
in da nočeš absolutno nič imeti z tetoverskim gibanjem, z tetoversko umetnostjo. Pač. Ti imaš samo mašinco, limaš slipce na ljudi, karkoli se izven tega dogaja, ni tvoj posel. Ne? Kar je pač, ja, tudi ti ljudje obstajajo, tudi ti ljudje so. Ne? Pač, če imaš zares rad to obrt, pokažeš to. Zato dost kolegov, dost gostov, dost potovanj, ki sem naredil, je bilo zaradi ljubezni do tetoviranja. Je bilo zaradi ljubezni do risbe, je bilo zaradi pač ljubezni do celega lifestyla, ker še vse je to pač potovanje, tetoviranje, iz, pač, učenje, druženje, je vse del tega lifestyla, ki to vsebuje. Ne? In zato pač me nekako mi ne paše, ko vidim, da se to ne širi na tak način, ampak da se sam bolj dogaja kot samo absorbirana zadeva, kot pač sam jaz ustvarjam art in ga dajem na ljudi, nimi pa to kot obrt. Pač, ker tudi če gremo kot obrti, recimo čevlarji, karkol, pač tudi oni si izmenjujejo informacijo, tudi oni se povezujejo med sabo. Ne? In, no, vse to je bilo recimo tudi eno izmed mojih vprašanj, ključnih v resnici, ker se mi zdi, da prav pred tetovatorstvu najbolj pritiče, ne, ta meja med obrtništvom in umetnostjo, neko fino umetnostjo. Ne. Zdaj ne vem, se mi zdi, da ima pol vsak, kako bi rekla, da ima vsak tetovator pol nek ta svoj spektr, ki je se pozicionira bolj ali manj tekom svoje karijere ali pa kar skos na enem mestu. Ne, ne vem, kje recimo vidva sebe vidita, bolj kot umetnika, bolj kot obrtnika, ali kot oboje, ali, ali to niha, ne? Še posebej recimo, če se nekdo ukvarja samo s tetoviranjem in ne z risanjem pa tem, nekdo pa se ali pa se je na neki točki ful. Mislim, jaz bi rekel, da tetoviranje je cel spektr tudi. Ne? Ni samo osebna odločitev, kater del spektra boš ti, ampak tudi tetoviranje je cel spektr. Imaš ljudi, ki še vedno je to, da dober tetover ni nujno, da je dober risar. Ne? Dober tetover je tisto zna tehnično lepo narediti tatu. Ne? Potem imaš pa te nivoje, ki so pač, a si koliko lagaš v to, ali ti je ok biti sam na eni, na obrtniški sferi, ali ti je ok biti vmes, ali ti je ok biti popolnoma na umetniški sferi. Ne? Težko je to posprošiti, ker nekako si vsak svojo zgodbo naredi. Ne? Pač men recimo, vem, da v enem trenutku mi je bila samo odločitev, da pač ok, hočem to delati do konca življenja, ampak če bom to delal do konca življenja, moram tudi sprejeti to obrtniško smer, ki pač vem, da tatuji niso samo zame, jaz dajem ljudem tatuje in se nekako treba prilagoditi, tako da pač ne bo vsaka risba, ki jo izdelaš, ti všeč, ne bo vsak tatu, ki ga statuiraš, ti motivsko všeč, ampak dokler ga delaš z nasmehom, med tem, ko ga delaš, je nekaj najlepšega, kar lahko. Ne. Ja, glih premlevam vse, kar si rekel, ne? Ker recimo, ja, točno to, jaz sem bolj začela obrtniško, recimo, mene bolj ta sfera potegnala, aha, okej, okay. Tukaj imaš lahko res ful svobode, točno to, ne? Lahko imaš ful svobode, lahko imaš ful novih poznanstev, ful nekih novih priložnosti, a ne? Tudi v končni fazi tudi cash. Ne? Ampak dlje, ko sem tu, bolj me zanima ta risarski aspekt, zaradi tega, ker jaz mislim, da v bistvu nič novega si ne moramo več zmisliti, ne? Ker nekako razen če zdaj nezemljani pridejo, ne? Pač, ker vse je bilo že videno. Ne? Zdaj je v bistvu bolj kak si ti to interpretiraš in kaj lahko vložiš. Ne? In jaz sem mogoče začela malo preveč polna sebe in smislila, da sem najjača. Ne? Pol sem kar hitro ugotovila, da je boljš prisluhnati človeku in prisluhnati ideji, zaradi tega, ker je ful fajn, ko imaš možnost narediti nek miks med tem, kaj ti vidiš, pa kaj ta oseba vidi. In v bistvu, ko trofiš, je to ful noro, ker pač je zares neponovljivo. Ne? Zato je recimo jaz ful preferiram, če mi nekdo reče, aha, ok, meni je tole všeč, tole mi ni všeč, tole se mi zdi ful dober, pa tole pač zadnjim sem videl tole, pa je bilo ful fajna, ne, ali pa tole bi je pa čist mima. Ne. In meni je to ful fajn, ker je pač neko čisto osebno mnenje, ko mogoče si ga ne deliva, ne, ampak v končni fazi je to neka stvar, s katero mi ti zaupaš in bo izpadla ful dobra, ne. Hopefully. Pač, če nekdo vidi tetoviranje kot umetnost in pride s tem vidikom in, ne vem, naleti na enega nejca, ki vidi to bolj kot obrt, to je lahko ena čudovita kompozicija, ne? Lahko je to oboje. Ne? Odvisno je, kako nosiš v končni fazi. Ne? Ni vse, mislim, tatu enkrat, ko gre izpod naših rok, ni več naše, ne? Zares. Se nikoli ni bilo. Ne? Se bi se navezal sicer na
prejšnjo epizodo, vidva ne veste, zakaj se je šlo, ampak smo se spet pogovarjali o avtorskih pravicah. In v tem primeru, pač da tu je avtorsko delo, kljub vsemu, se sprašujem, kaj bi sploh pravo reklo. Zares ti lahko povem. Mislim, okay, nimam pravne podlage, ampak recimo, če jaz načeloma, če jaz hočem za kakršenkoli portfolio uporabiti kakršnekoli fotke, jaz moram osebo vprašati za dovoljenje, ker to je njihovo telo. Tako da jaz mislim, da je tukaj, da tukaj bolj velja, ono, eno je, če pač recimo kak flash, a ne, kaka skica pa to, drugo pa je, ko je enkrat na telesu, a ne, ker pol je že druga lastnina, zares, ne? Ja, vem, da je zelo, se ni, tudi so bile polemike, tudi recimo, ne vem, če meni Nate naredi en njegov tatu, ki ga je on narisal, ne, ki ni sam nek smiley, whatever, in potem to vid nekdo na men in se mu zdi dober in pol fotka in nese to svojmu tetovatorju, da mu isto naredi. Ne. To je bilo ful nekih scen po YouTubeu, ki so te famous YouTuberi s ful hudimi tatuji opazili, da jih folk fejka, ne. Ja. Ne, sej, tukaj si se dotaknil ravno te moralne pravice. No? Ker moralna pravica je malo drugačna. Moralna definitivno, ja. Ja. A veš, ti teoretično prej si rekla za portfolio. Ne? Uh-huh. Dobro, okay, recimo, da pozabiš pofotkati, če ti je bilo nekaj ful hudega in se spomniš čez 5 let, da bi rada tisto imela v svojem portfolio. Uh-huh. Teoretično, za navadno avtorsko delo imaš ti pravico do tega dostopati nekako. Lahko seveda to zahteva nek materialni povračilo, ne? Ponovadi pri slikah, če bi to nekdo imel v svoji zbirki in bi mu ti to vzel z doma, je pol ta človek lahko dobi neko povračilo, zato ker ne more tega gledati med kosilom, ko je pač tiste slike gor. Če je za razstavo, misliš? Ja, ker umetnik ne bo šel pa po 10 letih pa nekomu force odplačal sliko, ki mu jo je nekdo prodal. Ne, vse za razstavo, ne, za tak namen, ne? V tem primeru recimo za pofotkat, ne? Veš, če bi tebe, ne vem, bi si rada čez 5 let naredila portfolio vseh tvojih tatujev, kako zgledajo po 5 letih. In se me res zanima, kaj, mislim, sej itak verjam, dvomim, da imamo odgovor tukaj, dvomim, da je sploh tudi kakšen pravnik z odgovorom, ampak me pa zanima, kaj bi se pravno zgodilo za tetovatorje kot moralna avtorska pravica in a bi lahko recimo teoretično zahtevalo. Mislim, se je verjetno gre tudi za nek odnos s stranko, kjer bi verjetno vse rekle ja. Jaz po moje, jaz se tukaj bolj nagibam k temu, da je bolj ono, vprašaš za dovoljenje stranko, ker je enkrat se razlika je med platnom in telesoma, ne? Ja. Definitivno, ne? Jaz tudi recimo, ne vem, ne bom zdaj šla enega fotkat na ulici kar tako, ne, pa pač dajati na internet ali karkoli, ne, ker ne vem, meni bi bilo neprijetno, da meni nekdo to naredi, ne. In tudi nekak neko nenapisano pravilo, kakor jaz vem, je, da pač preden fotkaš kakršenkoli pač tatu, ki si ga naredil, vedno vprašaš stranko, ne, če lahko pofotkaš, ker eni recimo ne želijo tega, ne. In pač meni recimo ni problema, ne, ni take panike, sej ni za mene. Ja, se tako prav sprašujem se, kaj, ker definitivno avtorsko pravo ni napisano za te primere. Tudi za ne tatu art je slabo napisano. Mislim, moje nemoralno, nepravno mnenje je, da pač... Nemoralno. neutralno, nemoralno, nepravno, neposplošeno mnenje je, da pač tetoviranje ima vso pravico interpretirati katerokoli sliko, podobo, ikono, česarkoli narejeno v zgodovini, ker je eno najstarejših, ne bi rekel umetniški, eno najstarejših pač storitev, ki jih je človek naredil in zato se ni treba ravnati po kakršnih kolih modernih pravilih, ker pač je tok starodavna obrt, tok starodavno dejanje, da ne vem, če je težko. Ne, o drugih stvareh se pogovarjamo tukaj, Nec. Ja. Mi govorimo zares o tem, da nekdo vzame recimo iz Instagrama tvojega en tatu, dobesedno to sliko, prinese eno drugmu tetovarju in reče, jaz hočem točno to in pač, a se spomniš one zgodbe z unim ampak niplom na rami? No, pač en na internetu bomo je polinkali. Bomo moramo poiskati. Boš poiskala, pa bomo. Ampak ja, ne, pač v bistvu o tem se pogovarjamo, ko je tukaj ni interpretacija, tukaj je kopiranje, ne, in kje je tu avtorsko pač pravo, a ne? Ja, ampak zato stališču pravim, da pač je vso pravico ima to narediti. Lahko naredi karkoli, lahko skopira karkoli, lahko katerokoli ikono, katerokoli sliko, kakršnokoli podobitev, karkoli obstaja, se lahko skopira v tetoviranju. Ja, ali je moralno, ali ni moralno, ampak je opcija. A bi pol recimo, če bi
jaz prišla k tebi in bi hotla, da mi ti tetoviraš in bi ti pokazala en tatu od enega drugega slovenskega tetovatorja. Ja. Bi to naredil ali bi bil malo tako bad? Ja, ne. Prvo bi rekel, da pač to je že od nekoga drugega. A plus, zakaj ne greš k njemu? Drugačno verzijo, a zakaj raj ne greš njemu? Ja, ker ne bo hotel dva ista naresta, ne? Ja, in ampak potem bi rekel, da... In to je pa potem osebna, osebni pogled. Pač jaz osebno ne bi, imam pa vso pravico to narediti. Ampak če bi kdo tvojega, ja. Pa ne bi bil jezen. Ne. Bi bil tako... Ne, okay. Je lahka mod vsi kopirati. Lahko probate. Ne, tako veš, zanimivo je. Ne? To je zdaj challenge za vse tetovatorje v Sloveniji ali v tujini. Nates 2024. Ni težko, ko bomo naredili Nates Fest. Okay. Ampak, ampak sam Nates je lahko tetovirajo. Ne, pač... Nates Fest in bomo vse te kopije in vse to razstavili. Ja, ampak lahko samo Nates tetovirajo. Pač Natesi tetovirajo. Vsi, ko jim je ime Nates. Je tako. Ja. Se, mislim, se lahko zamenijo ime. Ne? To šteje. Ja. Okay. Ja, ampak v tem primeru to je nekako pol, da te žene še naprej, da pač, aha, moje stvari so prelahke za skupirati, se moram malo bolj potruditi, da jih naredim težje. Ne? No, sej, okay. Lih to je bil med drugim problem takrat teh polemik na YouTube, spet omenjam, sorry, da so te kopije bile tako slabe, da so metale slabo luč na original artista, ki je random folk mislil, da je to od njega, ampak da je slabo. A veš, in pol je, unka pa je nosil ta fejk, pa ni glih razglašal, ej, to je fake, ne? Ja. A veš, in potem v bistvu so vsi mislili, da je un en človek, ki je original tatu naredil bolano dober, ja. Da je v bistvu še tem drugim ljudem naredil ful slabo in je kar naenkrat, a veš, imel nek beden slabši sloves, zato ker kao ne zna dobro tetovirati, ampak v resnici so vse uno bili fejki od enih drugih ljudi. Ja. Mislim, v bistvu je lahko cela drama. Ja, ja. Ja, sam ampak to, se to da... stoji pod na tetoverju, ne? Zdaj pač bi rekel, jaz tega osebno ne bi naredil, ne? Ampak zihar obstaja nekdo, ki bi. Ne, pa tudi te drame se dajo čist v izi razčistiti, ne, v dobi pač socialnih omrežij, ne, pač vidim marsikdaj kakega malo bolj recimo znanega tetoverja, predvsem na Instagramu, ne, da je samo no, ej, tole nisem jaz naredil, ne, tole je zelo slaba kopija, ne, in sam pač dobesedno po imenu povejo, kdo je naredil to slabo kopijo in no, mislim, ne vem, se to je stvar od vsakega posameznika, ne, enim je čisto vse en, eni se bojo ful zauzeli, eni mislijo, da so toplo vodo zdaj odkrila, ne, svojim dizajnom. Enom, pač vsi smo vsi različni. Ne, tak da. Mislim, če gremo tudi iz moderne dobe ven, pa gremo v staro, pač recimo polinezijski tatuji, maorski tatuji, katere kol starejše kulture, ki so po svetu, ki so imele tetoviranje, ne, lahko se to pokrade, pač ni moralno v redu, ni tudi pač nim v redu, da kopiraš njihove tatuje, recimo da kopiraš maorske ali pa polinezijske, vsak ima svoj pomen, vsak je narejen za tistega človeka, ne. Ampak je potem na tistemu tetoverju, ki kopira, na kak način bo on interpretiral, da ne bo užalil recimo te kulture. Ja, sam enim je tudi vsem, če užalijo te kulture, ker pač... Ja. Stoji na tetoverju. Koliko pa je tega, no? Jaz recimo ne vem, koliko je tega, da folk mislim. Napali na te tribal ali whatever, te maurske prav specifične tatuje, pa si hoče to delati, samo zato, ker je nice. Ker pač ne moreš iti do Maori people, greš pač kamor lahko. Ne ponovati je, ja, ali to, ali pa pač ti sam zgleda full cool. ja, ne, mislim, ti zgleda full cool, in pol itak ne... Če nimaš tega dostopnega v svojem okolju, pol ti ne prestane, če res hočeš to imeti, pa ne veš, zakaj bi to imel, ampak hočeš to imeti, pol ti ne prestane druzga, kot da greš do tetovatorja, ki je blizu tebe. Vse to, ja. Ampak je na njemu, kako bo on to interpretiral, ali bo skupiral linijo za linijo, ali pa bo naredil nekaj, kar zgleda podobno, nima izga pomena in je sam zgleda kot eno ozorčenje po telesu. Ne sej, to je od posameznikov odvisno. Sklepam, da marsikdo, ki se spozna na tatuje kot tetovator, bi rekel, lej, jaz, sorry, to ja. ni to tako, da bi to kar nosil, tle od zadnje neka daljša zgodba. Ja. Pa tudi, mislim, tudi, če pogledaš iz druge strani, imaš pa tudi ljudi, ko v bistvu pol hočejo, ne vem, cancelat tetoverje, naprimer, mislijo, da je nekaj ono, zdaj, aha, nek cultural appropriation se gremo tukaj, a ne, ampak... Ja, ampak dejansko imaš nekaj tetoverje, ko se specifično z neko, veš, z neko folkloro, bom nekaj, z nekim takim ozadjem, ne, narodnim, tradicionalnim, kakorkoli že, ne, se ukvarjajo s tem in imajo pač nek ta svoj origin story prav iz tega, ne, ampak pač folk tega ne ve in kar sklepa, da aha, ok, nek beli človek zdaj to kopira. Tako da jaz mislim, da
boljš, preden kogarkoli pač obsojamo, je fajn najprej narediti nek svoj research, ne, in pač pogledati, aha, ok, prvo kot prvo, a je to nek vsaj dober tetovera, ne, pač s čim se ukvarja, ne, kaj dela, pač, a mu lahko zaupam, ne, je to bolj važno, kakor kakršnakoli polemika o kopiranju. Zdaj smo se spet pri tej zgodbi. Ne. Ko gre človek stran, ne, tetovator nima več oblasti nad tem in potem se pač ta človek lahko znajde kjerkoli. Ne vem, tudi tvoj, recimo, korejski tatu, če bi šla nekam v ZDA, mogoče bi se celo kdo obregnal ob to, da imaš korejski. Ja, sam korejski. Moj korejski tatu je sam korejski neotraditional, pa vsebinsko je mogoče korejski, ker prav korejski tatuji so neki čist druzga. Ne, ma hoče nečet, a veš, lahko bi se nekdo obregnal. No, se, okay, pač boljši, ne primer, boljši primer je, recimo, če bi si nekdo zdaj šel jako za sud japonski naresta, ja. Ne? Kar je mogoče časovno bližje sodobnosti kot neki maurski, recimo, ne? Veš, kao, gledamo, ja. Kao, ja, mauri, pa to je tam daleč, pa dolg nazaj, pa plemena, pa to, medtem ko neke jakoze, ne, a veš, to je, to ni... Rekla jih toliko časa nazaj, ne? Zdaj te, a ne, a veš, a ti lahko en Nemec dela japonske tradicionalne tatuje? Če gremo na tatuje. Japonske tradicionalne tatuje, ne, pač nekako je, živimo v tem svetu, kjer mislimo, da se pač vsaka kultura mora držati zase, ko da ne sme priti do pač kulturne izmenjave, ne. In zakaj je japonsko tetoviranje postalo popularno tudi izven Japonske, je zato, ker so se pač ameriški tetoverji hodili učiti na Japonsko, kakšne tehnike narediti, kako pokriti celo telo. In imaš celo evolucijo, recimo, tradicionalnega japonskega tetoviranja, tradicionalni japonski mojstri, ki so sodelovali z ameriškimi marinci, recimo, po drugi svetovni vojni in so si izmenjavali te informacije in se je nekako naredil nov stil, ki se mu zdaj lahko tudi reče pač traditional Japanese, ampak ga lahko dobiš od enega Američana. Ne? Se mislim, je, da je tle res največja stvar, zakaj je tisti tatu pomemben in zakaj je kakšen tatu culture appropriation in ni. Recimo Maori imajo zelo za Maorije, tatuji niso samo stvar nečesa na koži, ampak ponovadi predstavljajo tudi nek prehod v njihovem življenju. Yeah. In je čisto drug kulturni pomen. Torej, s tem, ko ti kopiraš ali pa preslikaš tisto, popolnoma zbrišaš ves pomen, ki ga oni imajo s tatuji. Medtem, ko pa Yakuza tatuji so bili pač Yakuza tatuji, ne zato, ker bi to imelo kakšen kulturni pomen v tem smislu, kot da bi to bilo nek globi bolj pripadnost. Ne, šlo je zato, da Yakuze imajo take tatuje, zato ker veliko ljudi je delalo tudi v službah, ko so bili v Yakuzi in ti na Japonskem v javnosti nisi smel kazati tatuje, zato si imel short sleeve ali pa long sleeve. Če si imel short sleeve, si lahko nosil kratke srajce in tako dalje. In se ok, ni bilo sam tatuja. Zdaj govoriš o neki moderni dobi še zmer, ko so ti ljudje hodili v pisarne. Če gledaš še nazaj, ne, ko si ti imel celo to, ko si ti basically vse te glavne njihove zgodbe le so rezal, ko si je folk. Pač, še to izhaja s tem. Ja, sem pač preden so bili short sleeve, ko so bili še long sleeve, recimo. Ne. Pač tetoviranje na Japonskem so nosili sam kriminalci zato, ker če si bil, so ti z pismenko na čelo napisali, kaj si naredil. In ko imaš na čelu tatu, ni bilo izhoda. Ne? Zato so potem cele body sute delali, na kateri so pač podobe iz japonske umetnosti. Ne? Ja. Se tudi še danes pač zaradi vsega tega ne moraš v javne kopalnice. In to. Ja, to imajo zdaj malo bolj razrahlan. Ne? Imaš tiste onsene, ko greš loh potetoviran in une, kjer ne. Ne? Jaz se spomnim, jaz sem imela profesorja na japonologiji, ki je poleti delal na Japonskem in je cel njegov job bil, ker je pač bil pač tujc, ne, da je v teh tradicionalnih onsenih opozarjal turiste s tatuji, da bodi si, da si jih pač prekrijajo, če so to bili taki majceni, ali pa če je to bilo neki huge, pač da lepo prosim adijo, ne? Yeah. Vama bi rekel adijo. Mislim, vsem nam, po mojem. No, ampak tako, sorry. Ne, to smo pol zdaj pri kulturnem sprejemanju tatujev, ne? Ki je pač iz dežele v dežele drugačne. Ja, ampak tudi tukaj gre za naravnanost države, a ne, pač, a je bolj
konzervativno ali ne, ne, ker če pogledaš ruske zaporniške tatuje, ne, to je še kar še zmeri na, v okolici pač bivše Sovjetske zveze, je to še kar ena taka nevarna stvar za meta. Ne. Ker vsaka stvar tudi ima svoj specifičen pomen in je z razlogom zaporniški tatu, ne, ker kaste še zmeri obstajajo. Ne. Tako da jaz mislim, da tukaj ni samo vprašanje pač tega cultural appropriation, ampak nasplošno pač država, ne, če ti misliš zdaj, ne vem, si v Sloveniji, misliš nek jako za tatu narediti ali pa nek zaporniški tatu ali karkoli, ne, pač dvakrat premislila, ne, ti planiraš kadarkoli pač v življenju iti v tisto državo, ne, te pač te zanima, ne, da pri kakem datu je treba mogoče malo dvakrat pomisliti. Spet smo pri tem nerazumevanju, kaj se vzameš, ne. Ja. Če to ne ja. In to je največji problem. No, ampak sej na neki točki so stvari sam ful popularne, a veš, sej jaz vem, te ruske zaporniške tatuje, to so tašanje cele neke knjige izdajal o tem in je bilo bolj tako, a veš, tako malo populistično, a veš, glej, to tatuje. To zgleda cool, gremo si narediti. A ve, ja, a veš, ja, in potem tako, o, kako cool, gremo si to narediti, še malo tam prebereš sibirsko vzgojo, vse ti je ful carsko in zdaj grem si to tetovirati. In je tako malo, mislim, zdaj, ko smo omenili vse te ruske stvari, sem se v bistvu spomnil, da mi smo imeli ne, tle v Jugoslaviji tradicijo tatujev. In v bistvu mi je kar malo žal, da se ni nič razvilo iz teh JNA tatujev, da bi imelo še danes neka linija, ki bi se dogajala. Mislim, ja, ne vem, to, kaj bi ratal, da bi bilo fakt zanimivo. To je tist, kar sem hotel prej podariti. Pač kultura do pristop do tetoviranja se je tudi čez leta razvijala. Ne. Pač dosti ljudi ne ve, da saj v področju bivše Jugoslavije še pred prvo svetovno vojno so bili ti tradicionalni bosanski, hercegovski tatuji. Ne. In je to bilo videno kot nekaj popolnoma normalnega. Nekak se pač skozi razvoj, isto kot na Japonskem recimo, se to nekak potisnalo stran. Kašem pa je tradicionalen bosno-hercegovski tatu? To se je dogajalo, ko so bili še turški vpadi in se je nekako označvalo 1500. Ja, vse do prve svetovne vojne nekje, ko so označvali večinoma ženske na vidnih mestih z vzorci, po katerih vzorci si lahko razbral, katero mesto pripada, kateri vasi pripada, kateri družini pripada. In to je bilo vse vedno na vidnih mestih, ali na dlaneh, na prstih. Pač dost estetsko je lepo izgledalo, ker so vse to bili neki stari, staroverski vzorci, ki je lahko interpretiraš tudi iz recimo berberskih tatujev iz Maroka. Ampak načeloma, koliko je bilo pomensko, je bilo tudi sam estetsko zadovoljivo, sam estetsko je lepo izgledalo. A to ja. Imaš kakšen online resurs, ki ga bomo lahko polinkali? Je tudi, imam pa knjigo tam Ancient Ink. V najslabšem primeru naredimo par skenov. Pa lahko tudi kak link do knjige mogoče, če bo koga zanimalo, da si nabavi. Mislim, ne bomo ukradili tistih par fotokopij brez povedati, kje smo. To so pa že druge pravice. Od cepeta do sem. Evo ga. Lars Krutak, to je. Najboljši zgodovinar za zgodovino tetoviranja, je izdal knjigo Ancient Ink, kjer je arheologija tetoviranja. No in dokler on to išče, meni recimo... Velik tekst, malo slik. Imaš tudi slikice. Ja, ja, ne, so. Tako, razmerja sem bil presenečen, tako bom rekel. Ja, je razlika med nekim tašnom, ki so not sam slikce, ne? Ja, ja. Tukaj je pa kar nekaj teksta. Zanimivo, do slovanski. Ja, ampak načeloma katoliški, ne? Bosnian Catholic Tattoos. Zanimivo, absolutno ja. Bomo polinkati, ker to je tak vreden deep dive. Ja, ja še vedno dosti ljudi ne ve o tem, da, ni, da je bilo da je na tem delu Evropi tudi bilo tetoviranje. Ne? Se polje čist ja. Možno, da je bilo tudi tle par nas. Ja. Ker to je pač ena od tistih stvari, ki se ne ohrani tako enostavno ja. V... ja, ne, ker ti ali imaš pisano besedo, ali imaš pa... Ja, od neke točke naprej fotografijo, ja. Ja, pa ustno izročilo, ne? Ampak to vse tone v pozabo s tem, ko ta isti canvas propada, ne? To ja, pač ljudje, pač jih ni več. Ja, sej tudi oci je imel, ne, ki so ga najdeli, on je bil tudi čisto tetoviran. Ja, on še krma, mislim, tako. Sem bil v Bolzanu, sem šel v muzej, sem videl. A to je bil tak self-promotion. Obdrži se, handbook se obdrži. Millennials. No, sej, to, kar smo zdaj govorili o tem... Mislim, celo vejo, kaj je pojedel, kar je fucking crazy, kako se je on dobro hranil. In zdaj si predstavili, kaj bo pač še čez, ne vem, jurja leta, ne, ko bojo pač najdel ono, ful nekih porisanih ljudi. To smo mi. Ampak oci je recimo ta
mejnik. Ne? Pač vemo, da je tetoviranje staro vsaj 6000 let pred našim štetjem. Ne? Torej, koliko prej se je to še dogajalo, koliko prej se je to še ohranilo, še ne vemo, ampak vemo, da je vsaj toliko staro tetoviranje, tako da lahko predvidemo nekak, da pač. Verjetno, če se je bil potetoviran in so stvari bile zaceljene in vse štimalo, je moglo biti zatem najmanj 100 let, ampak glede na hitrost, ki se je razvijala, takrat so mogoče gremo tako 100 letih ali pa 1000 letih. Ne? Čak s kašnim inkom, ki ni ink, pa se ponavad, je oci potetoviral? Ponavad kak zažgane stvari, saje in potem zmešano z nečem. Smolo, večinoma. To še danes delajo. To še danes delajo. Z karbonom. Ja. V zaporu recimo zažgeš časopis, pa z alkoholom preliješ. Pa maš. Zakaj pa rabiš alkohol čez? Ja, da malo tekočini. No. Ko voda ne bo, ta voda se bo razgradila v telesu. Ne. Alkohol bo pa mogoče malo... Ok, to nisem kemik, tako da ne vem, ampak... po mojem si bil boju. To sem jaz, vem sam to, da je alkohol sestavina... tatu inka, tako da. Mogoče, ker so barvila bolj topna v alkoholu, kot v vodi. Po mojem to. Možno. To je bilo ful zanimivo zdaj, pred kratkim je dal ta kurdske zahkt na YouTube en kanal, ki ima take bolj naravoslovne science videe animirane o tem, kao, kaj se dogaja s tvojo tetovažo v koži čez leta. Ne? In je v bistvu tako zelo mikrobiologija pa to razložen, ne, kako se posamezne te obarvane celice, kako one se skup držijo pod kožo in da v resnici, zakaj se skup držijo in ne gre vsaka v svojo smer, zato ker je v bistvu skozi nek ta odziv telesa, da se kao napada ta ink, ker je ink tujek, torej črnilo v koži, v celicah je tujek in ga ta antibodies napadajo in s tem, ko ga napadajo, ampak ga ne morajo zares dober napast, s tem ga držijo skup. Ja. In je pol neka teorija, da recimo, če ti na neki točki ful zboliš, ali neki, zdaj mogoče bom kar nekaj rekla, ampak neki na te fora, da če ti ful zboliš recimo, pa tvoje telo pošilja te antibodies na druge mesta, ne vem, pljuča, whatever, uči, da se takrat recimo lahko zgodi, da se ti tetovaža bolj razpusti, ne? Zato ker nima več toliko teh fight celic okrog sebe, da bi to skup držal. Mogoče se pa zato moje tatuje take. Ker si bolansko. Nek autoimuna reakcija. Pozdrav, pozdrav, Maša iz prihodnosti tukaj. Dotična epizoda je zaradi svoje dolžine razdeljena na dva dela in cenjena poslušalka, znašla si se na koncu prvega dela. Ne falit poslušati naslednje epizode, ker bo govora še o potrošnem materialu in opremi, financah, kulturi tetovatorjev, egoizmu, telesnosti, intimi, konvencijah in trendih. Razstava je bila en tetover Scott Campbell, ko tu dela že 30 let pa to. In je imel razstavico kao performance art, kjer je bila sam galerija z glory holom, dal si roko noter in dobil ven tatu. In cel pravi tatu. Tam in, si stal nekaj časa. Ja, in cel njegov koncept je bil sam, jaz hočem delati kakšen tatu, hočem brez interakcije s človekom. Je pač sanja vsakega tetoverja, ampak on je to spremenil performance art, v bistvu je pa sam fajn se imel, veš tam. No, zelo naredim brez, da se mi moram badati, da imam sam roko. Ja, to ste mi, ko ste stari pa zagrenjeni. Ja. Jaz še zmeri rada spoznavam ljudi. Meni je to ful fajn. No, je fajn spoznati, sam ne uklopiš se z vsakmu. Ja, to je res. Ja. Ja. Moraš se malo navaditi, ne. Vedno, ko pride prvič stranka, si tako, plis ne bo ne. Ja, pa tudi če ne, pač le, bomo pa tiho. No ja, mislim, to je customer service. Ja. Yeah.